Radijski uredniki, pripravite se. Check it out, tole, ja. Kar izvoli na odr, dajem gospodje, torej. Drugi komad, ja. Sve nekaj, bo mi pri nas. Tine, Rine. Kož vse mine. Tine, Rine. Tine, Rine. Sploh, ne? Ja, Tine, Rine, ampak Tine vsekakor ni nihče izmed benda, kjer pridite, prosim, nekaj zdaj.